V primeru, da prije do situacije, ki smo jo zdaj priča, torej z novelo zakona o bančništvu, ko se negira prejšnji zakon popolnoma, ko se gre zoper ustavo tudi v smislu retroaktivnosti in poseganja v popolnoma jasne okvire, pod katerimi so garantirane strani države okoliščine poslovanja, da je v tem primeru možno vse. Gre za več, po mojem mnenju, kršitev ustave, ki dejansko dosega resne posledice za človekove pravice. Prvič, pravna predvidljivost, ki je seveda povezana z retroaktivnim ukrepom. Drugič, gre za pravico do sodnega varstva. Tretjič, pravico do varstva zasebne lastnine. Četrtič, pravico do enakosti pred zakonom. In ključno, kot zadnjič, tudi oblastvene razmerja oziroma razmerja zakonodajne do izvršilne veje oblasti. To pa dejansko odklanja kakršnokoli investicijo, še posebej tuje, kakršnekoli domače investitorje, in iz tega naslova je seveda zelo jasno, da je to sila škodljiv ukrep, da je to katastrofalen ukrep, zoper katerega smo morali poseči po vseh pravnih sredstvih. Torej, lepo pozdravljeni v prostorih Vseslovenskega združenja malih delničarjev. Po dolgem času smo se odločili sklicati novinarsko konferenco, ker gre vsekakor za primer brez primere doslej, in smo se temu primerno odzvali tudi na način, da vso zainteresirano javnost ustrezno informiramo o postopkih, ki smo jih peljali doslej in kakršne načrtujemo tudi v prihodnje. Vse lepo pozdravljam, hkrati pa tudi odvetnika Miho Kuniča, vodjo odvetniške družbe Kunič. Pravzaprav ima sedež v sosednjih prostorih in me veseli, da smo uspeli vzpostaviti v tem primeru kompetentno sodelovanje, kajti eden od problemov, ki se je pokazal pri iskanju ustreznih rešitev in odgovorov na situacijo, s katero se soočamo, je tudi to, da je otežena možnost najti ustrezno odvetniško pisarno odvetnika, ki ni povezan ali ki ima možnost, da se in pripravljenost, da se v tako zahtevne, kompleksne postopke vključi in se v njih tudi izpostavlja. Kar se tiče Vseslovenskega združenja malih delničarjev, bi želel podati samo nekaj uvodnih pojasnil, medtem ko bo potem odvetnik predstavil strokovno plat postopkov, ostalo pa je preko slej namenjeno vašim vprašanjem, za katera sem prepričan, da jih utegnete imeti, spričo kompleksnosti postopkov, s katerimi se soočamo. Torej, kaj je botrovalo temu, da se je Vseslovensko združenje malih delničarjev lotilo vlaganja, vloge, presoje ustavnosti zakona o bančništvu na ustavno sodišče? Mi smo prvič javno, pred tem pa v postopku priprave zakona v mesecu septembru in potem neposredno po sprejemu na vladi Republike Slovenije 10. oktobra, ko je ta posredovala novelo zakona o bančništvu v državni zbor, zelo ostro opozorili na posledice, ki jih to utegne prinesti, in pozvali k temu, da naj vendarle zakonodajalec, predlagatelj razmislijo in spremenijo vsaj nekaj členov, ki radikalno, retroaktivno posegajo v pravice lastnikov in imetnikov. Da je stvar toliko bolj zaskrbljujoča, ne gre zgolj za posamezne lastnike, imetnike obveznic, podrejenih obveznic slovenskih bank, gre tudi za sklade, pokojninske sklade in posledično torej po okvirni oceni vsaj 500 000 državljanov Republike Slovenije, ki iz tega naslova utegnejo trpeti škodo, poleg tistih, ki so kot fizične osebe sami neposredno vlagatelji v obveznice. Ob vseh izkušnjah, ki jih imamo tudi iz naslova delničarjev in zaščite pravic interesov premoženja delničarjev, smo pristopili takoj
ko se je pokazalo, da je državni zbor ponovno potrdil novelo, predlog zakona, kot je bil tudi podan v državnozborsko proceduro, po vetu na državnem svetu in sicer 23. novembra, ko je torej ta zakon stopil v veljavo, neposredno zatem smo pristopili k sporazumu. Vi veste, da ima združenje prakso zadnjih 8 letih v desetinah postopkov pred sodišči, predvsem iz naslova tako imenovanih delničarskih sporazumov, kjer smo uspeli v posameznih primerih povezati nekaj 10, 100, v nekaterih celo nekaj tisoč delničarjev in pri tem bili praviloma tudi uspešni pri doseganju dodatnih izplačil oziroma tistega, kar je predstavljalo zaščito pravic, interesov, premoženja delničarjev. V tem primeru gre za imetnike obveznic, a vendarle je soroden pristop bil strani Združenja Obran. Torej, pozvali smo vse imetnike podrejenih obveznic slovenskih bank, da se pridružijo sporazumu, v katerem smo najavili, da bomo skušali zagotoviti zadržanje oziroma zavrnitev zakona, novele zakona o bančništvu. Ta namreč, kot rečeno, prinaša radikalne retroaktivne posege. Brez nadaljnega te posledice niso omembe vredne in dejansko katastrofalne samo za imetnike in lastnike in sklade, ki so lastniki teh obveznic, pač pa tudi za kakršnokoli naložbeno klimo v Republiki Sloveniji. Vi veste, da se pogosto poudarja, da Slovenija potrebuje svež kapital, da potrebuje tuje naložbe. Signali, ki se s takšnimi potezami, z retroaktivnimi posegi, ki so očitno tudi protiustavni, ne samo po oceni strokovnih sodelavcev našega združenja, pač pa tudi številnih institucij, ki so bile pozvane že v procesu priprave tega zakona, da podajo svoje mnenje. Tako da vse te okoliščine seveda odvračajo kapital, odvračajo investitorje in še bolj zaostrujejo razmere v našem prostoru. Zato se upravičeno sprašujemo, kaj upravljavci po vseh napakah, ki so do tega stanja pripeljale, počnejo v tem momentu, ko s takšnimi predlogi navkljub vsem opozorilam in evidentnim posledicam, ki so škodljive, ustrajajo in razmišljajo, da pri teh postopkih nadaljujejo. Predvsem s pričo skorajšnje objave rezultatov tako imenovanih stresnih testov, ob čemer je bilo v ponedeljek ustavljeno trgovanje tudi na Ljubljanski borzi, ravno s temi obveznicami, za katere se preko slej pričakuje, da bodo tako rekoč izbrisane oziroma da tisti, ki so njihovi imetniki, ne bodo več imeli možnosti razpolagati z njimi, ker bodo spremenjene v sam kapital oziroma same banke podržavljene dokončno in 100%. Toliko v smislu uvodnih pojasnil. Prosil bi pa seveda odvetnika Kuniča, če pojasni strokovno plat in sam potek postopkov, ki smo jih iz tega naslova tudi pravno formalno doslej peljali in jih načrtujemo v prihodnje. Dobar dan. Vložena je bila ustavna pobuda za presojo ustavnosti izdajateljev oziroma imetnikov 26. obveznice Nove Ljubljanske banke in predlog za zadržanje izvajanja zakona. S sodelavci, s katerimi sem sodeloval v tem projektu, smo ugotovili več resnih kršitev ustave. In sicer, prvič gre za pravno predvidljivost in retroaktivnost. Drugi člen ustave namreč določa, da morajo biti zakoni smiselni tudi za vnaprej, ne samo za nazaj. In ta kršitev bo lahko privedla do dolgoročne slabe klime za standard, za socialno varstvo državljank in državljanov Republike Slovenije. Tudi tehtanje posega v to pravico ne utemeljuje ukrepov, ki so predvideni po zakonu o bančništvu novena L. Drugič, gre za ostro kršitev pravice do pravnega sredstva. Namreč, zakon o bančništvu ne omogoča kakršnega koli pravnega postopka v zvezi z razlastitvijo imetnikov obveznic, katerihkoli.
Edino, kar je po zakonu možno, je nekakšna odškodninska tožba zoper Banko Slovenije, ki pa je pod pogoji, ki so določeni v zakonu, izjemno težko izvedljiva. Saj, prvič, Banka Slovenije in ni potrebno dajati imetnikom obveznic nikakršnih koli podatkov, drugič je pa odškodnina že omejena, kar je po našem mnenju in tudi že po praksi Evropskega sodišča za človekove pravice neutemeljeno, saj mora biti v vsakem primeru odškodnina v primeru razlastitve pravična. Tretjič, gre za varstvo zasebne lastnine. V primeru zakon govori samo o konverziji obveznic v delnice. To gre za razlastitev. Razlastitev pomeni, da nekomu oduzameš njegovo lastninsko pravico. Kavtel zakonskih norm razlastitve zakon o bančništvu ne predvideva. In torej gre za skupni poseg brez pravnega sredstva in razlastitev. Tretjič, gre za načelo določnosti pravnih aktov. Državni zbor je v konkretnem primeru predal Banki Slovenije pooblastila, ki po našem mnenju presegajo ustavno zajamčena. Namreč državni zbor lahko oblastnemu organu preda pooblastila, kako in na kakšen način naj izvede razlastitev. Banki Slovenije so tukaj odprte vse možnosti in to lahko izvedejo brez kakršnega koli resnega pravnega nadzora. In vse te kršitve, tudi ob tehtanju posegov v pravic in interesov javnosti kot take v smislu reševanja bančnega sistema, po našem mnenju ne utemeljujejo teh posegov v človekove pravice, ki so zagarantirane z ustavo. In rezultat tega bi bil lahko seveda a. veliko število sodnih postopkov pred slovenskimi sodišči, v končni fazi naval teh postopkov na ustavno in evropsko sodišče, in zaradi kršitev ustave bi lahko prišli do tega, da bi bil rezultat razlastitve imetnikov obveznic zanemarljiv. In ključno je, odpira se Pandorina skrinjica posegov v ustavno zajamčene pravice. Zakaj so pa te pravice pomembne? Zaradi tega, ker človekove pravice garantirajo razvoj, socialno državo in pravičnost. In tukaj gre po našem mnenju lahko za resen poseg. In o tem bo seveda odločalo ustavno sodišče. Hvala. Hvala lepa. Torej, kot rečeno, na podlagi vseh navedenih dejstev, preučevanj, seveda odvetniške pisarne, pa tudi številnih strokovnih sodelavcev pri združenju, je bila na ustavno sodišče včeraj vložena ta pobuda, oziroma smo v nizu dejanj, ki so bile že predtem opravljena, včeraj tudi formalno uložili omenjeno pobudo v imenu vseh imetnikov obveznic, ki so se doslej priključili omenjenemu sporazumu. Teh je 250. Odločili smo se, da bodo te pobude ločene glede na posamezne kategorije imetnikov obveznic. Največ med temi jih je namreč iz naslova NLB 26, kjer je specifična situacija, kajti v tem primeru so bili imetniki obveznic še posebej zavedeni, kajti njihova posojila so bila konvertirana v smislu imetništva obveznic na samih okencih Nove Ljubljanske banke. In v tem smislu bodo imetniki obveznic ostalih bank obravnavani tudi po posameznih kategorijah posebej, vsaj v tej fazi, ko seveda gre za postopke, ki so zopet, kot v številnih drugih primerih, s katerimi smo se v preteklosti soočali, edinstveni, pionirski, pravzaprav prvi takšni postopki, ki smo jih primorani peljati, se jih podstopiti in tudi iskati vsa sredstva in vse rešitve, kako se pravzaprav upirati neki vehemenci, ki je pravzaprav res začudujoča glede na same posledice, ki jih takšni predlogi lahko predstavljajo.
No, s tem v zvezi bi brez nadaljnega bilo moč še marsikaj dodati, tudi našo pripravljenost, da okolikor bi eventuelno v vseh postopkih, ki smo jih zastavili doslej, ne bili uspešni, pripravljenost, da se podamo tudi na ustrezne mednarodne instance, torej tudi do recimo Evropskega sodišča za človekove pravice, kar je eden od momentov in ne nazadnje lahko izpostavim, da smo tudi v okviru mednarodnih dejavnosti Vseslovenskega združenja malih delničarjev na prenekateri instanci doslej že opozorili na to problematiko in tudi na veliko verjetnost, da predstavlja Slovenija neke vrste poskusnega zajčka za reševanje tovrstnih situacij. V tem primeru, kaj ti gre za novum, ki ga nismo v smislu tega, kar je pričakovano, kot kaže, tudi strani instanc na ravni Evropske unije, videli v nekaterih prejšnjih primerih doslej. In nikakor ne bi tudi kolegi v drugih okoljih in državah želeli, da se podobne prakse uvajajo ali skušajo implementirati tudi v drugih državah. Tako da po tej plati je naša dejavnost bila tudi v mednarodnem kontekstu že predstavljena in naletela na precejšno pozornost. Zdaj pa so seveda na razpolago, kolikor ne bi odvetnik še česa dodal. Samo to lahko zagotovimo, da skladno z sporazumom, ki je bil sklenjen z imetniki obveznic, smo se zavezali sodelovati v vseh ustreznih sodnih postopkih, ki bo v zvezi s tem potrebno tudi v prihodnje sprožiti. Samo toliko. Hvala. Zdaj so na razpolago za morebitna vprašanja. Z društvom Mali delničarji Slovenije smo skušali vzpostaviti sodelovanje, vendar žal z njihove strani ni bilo pripravljenosti za skupno aktivnost. Mi pa smo ves čas seveda tudi avtonomno pripravljali dejansko vse potrebne konkretne korake za to, da se imetniki obveznic ustrezno odprejo. V Vseslovenskem združenju malih delničarjev smo vselej na stališču, da je poleg besed in pa aktivnosti, ki lahko seveda prinesejo rezultate tudi v neformalnem kontekstu, potrebno poskrbeti, ko je za to skrajni čas vsekakor, tudi za formalne korake in dejanja. In ko je nastopil skrajni čas za to, torej neposredno po potrditvi zakona ponovno v državnem zboru, smo ponudili sporazum z pooblastilom odvetniški družbi, z nakazanimi rešitvami in postopki, ki se bomo podstopili, vsem imetnikom obveznic. Tisti, ki so se doslej odločili, da pristopijo, so tudi vključeni. Tisti, ki se bodo odločili naknadno, bodo vključeni naknadno in v naknadne postopke. Hkrati pa izpostavljam, glede na vaše vprašanje, da je bilo v tem primeru potrebno zastaviti konkretno dejanje, uložiti to, kar je bilo z naše strani uloženo včeraj, pridobiti za to pooblastila imetnikov obveznic in vse to smo v tem kratkem času uspešno upravili in se ob tem za zaupanje tudi zahvaljujem številnim, torej kar 250 doslej imetnikom obveznic.
Ja. Na ta del bi odgovoril jaz, ne, teh velikih podjetij, institucij, skladov ni med pristopniki sporazuma, vsaj zaenkrat ne. Mi tudi v tem primeru nismo ločevali med imetniki in smo identično obvestilo, pobudo, sporazum poslali vsem. Vsem, ki so bili upisani pri klirinško-depotni družbi v knjigi imetnikov omenjenih bank. Na drugi strani pa seveda se mi zdi na mestu vaše vprašanje utoliko, da dejansko bi bilo pričakovati in nas rahlo čudi, da so aktivnosti teh skladov, družb in pomembnejših subjektov doslej pravzaprav malo zaznatne in zaenkrat tudi nimamo informacije o tem, da bi kakršnikoli konkretni postopki s tem v zvezi bili že sproženi tudi strani omenjenih. Pa še dodatni odgovor. V ustavni pobudi smo tudi povzeli prakso, ki je bila vzpostavljena v Španiji. Pri njihovem reševanju krize, kljub temu, da je država izdatno dokapitalizirala banke, so imetnikov podrejenih obveznic niso razlastili. Reševanje je šlo po našem vedenju na način, da so z imetniki podrejenih obveznic sklenili anekse, od banke do banke seveda odvisno, in so te izgubili med 14 do 19 odstotkov nominalne vrednosti obveznic. Torej, reševanje je bilo sporazumno z imetniki, ne pa na račun razlastitve. Kar pomeni, da tudi iz ustavnega stališča je to bistveno bolj korekten postopek. No, to na zakon predvideva, da nekaj dobijo, ne? Glejte, predvidena je samo konverzija v delnice, pri čemer je zakon določil, da je potrebno upoštevati, kot da ne bi šlo za delujoče podjetje. Sedaj mi pa lahko nekdo odgovori na vprašanje, seveda sem odvetnik, nismo videli finančnih poročil Banke Slovenije, kako oceniti vrednost delnic nedelujočega podjetja. Kaj bo stroški delo postopka, dolgo pri začetni stroški dobili postaje? Stroške postopka krije vse Slovensko združenje malih delničarjev. Mi smo s tem v zvezi sklenili dogovor z odvetniško družbo in z nekaterimi drugimi zunanjimi sodelavci, da v tem primeru peljemo postopke na način, kot so bili peljani tudi v drugih primerih, v praviloma vseh drugih primerih, ki smo jih pri združenju peljali, torej brez kakršnihkoli stroškov za imetnike ali v drugih primerih za delničarje družb. Pri tem je združenje vselej zalagalo stroške, ki so bili potrebni za pripravo ekspertiz, za odvetniške stroške, za stroške taks in sodnih postopkov, kakor tudi same organizacije in komuniciranja iz naslova omenjenih sporazumov. Podoben način smo obrali tudi v tem primeru. S takšno situacijo se sicer še nismo soočili, zato smo imeli oteženo okoliščino, predvsem v smislu uspeha in pa morebitne možnosti povrnitve stroškov, ki združenju in vsem sodelujočim deležnikom pri teh prizadevanjih in postopkih nastanejo. Namreč v primeru delničarskih sporazumov smo lahko opredelili to kot uspeh, eventuelno doseženo dodatno ali izplačilo dodatne denarne odpravnine oziroma presežek vrednosti v primeru delničarskih sporazumov iz naslova svežnjev delnic. V tem primeru seveda temu ni tako, tako da smo lahko opredelili uspešnost našega združenja z zaustavitvijo oziroma z tem, da sam zakon ne stopi v veljavo oziroma tista določila, ki
pomenijo neposredno oškodovanje obvezničarjev in v takšnem primeru, ali bo to na ravni ustavnega sodišča ali postopkov, ki bodo eventuelno morali temu slediti, tudi vizavi posameznim bankam, morda Banki Slovenije ali pa, kot rečeno, na drugih instancah zunaj Republike Slovenije, da v takšnem primeru, ko bi bilo združenje skupaj z deležniki s tem, pri tem uspešno, participiramo iz naslova vezanega na samo nominalno vrednost obveznice. Tako da v primeru, da se te obveznice rešijo, da bi bili pri tem uspešni, da imetniki ohranijo svoje obveznice, v tem primeru bi se združenje z sodelujočimi v teh postopkih potem lahko tudi poplačalo oziroma vsaj deloma pokrilo tiste stroške, ki jih zaenkrat tudi z rizikom seveda, da ne uspemo, zalagamo in temu namenjamo. Številni sodelavci združenja so na mnogo katerih instancah opravili številne pogovore, poskuse, opozorila. Seveda bi želel biti pri tem previden, ker živimo v časih, ko lahko kdo problematizira tudi poskuse, da se v katerih primerih skuša iskati rešitve, brez da bi za to seveda imel ustrezna pooblastila. Iz tega naslova so bili to vselej seveda neformalni poskusi, lahko pa potrdim, da takšni neformalni poskusi po naših informacijah strani sodelavcev združenja so bili upravljeni. Vse od same pobude začetka priprave omenjene novele zakona pa tudi skozi čas zakonodajnega postopka in seveda odzivov, ki so jih posamezne institucije imele, glede na to, da so bile nekatere tudi pozvane k temu, da podajo svoje mnenje o samem predlogu zakona in tudi seveda vseh drugih, ki so bili vključeni v sam zakonodajni postopek. Torej na ravni seveda ne samo pripravljavcev, torej vlade, ministrstva za finance, državnega zbora in državnega sveta, pač pa tudi na vseh drugih institucijah, ki so bile v te postopke vključene. Tega nisem rekel. Torej, v te postopke je vključena seveda tudi Banka Slovenije in temu primerno so po informacijah, s katerimi razpolagam, bili sodelavci združenja angažirani tudi na tej instanci. Kakšen je pa rezultat za enkrat, pa mislim, da je očitno. Potrebno je bilo poseči po zelo konkretnih, jasnih postopkih, tudi v primeru, da bi se v prihodnje pokazala kakšna možnost reševanja dogovorov, poravnav in podobno. Seveda za to možnosti prav gotovo obstajajo, ampak v nadaljevanju bodo vsekakor ti postopki morali biti neprimerno bolj transparentni, kot so bili po našem videnju stvari doslej in ne nazadnje niti niso obrodili kakršnihkoli rezultatov. Na kakšen odpis oziroma diskont bi pa vi bili pripravljeni prestati? Govorite o Španiji 14-19%, da se nas to razumemo. Vsekakor je preuranjeno za to vrstne opredelitve ali podajo kakršnihkoli konkretnih ocen iz tega naslova. Tako da najprej je seveda potrebno odpreti sploh prostor za morebitna pogajanja na to temo. Še enkrat, vsekakor v prihodnje, ukolikor bi do tega prišlo, bi moralo biti to izpeljano na ustrezen, transparenten način. Mi iz tega naslova seveda pooblastila za to in okvir, znotraj katerega lahko delujemo, imamo in vsekakor ga bomo pri tem upoštevali in spoštovali.
primera. Govoril ste tudi o tem, da smo poskusni zajčki. Kukaj je meni znan, je bilo na Cipru narejen vsem enako, kot kar tle, nekaj podrejenih instrumentov so izgubili vse. Po našem vedenju je tam šlo za preoblikovanje v delnice in so danes ti imetniki, delničarji, še vedno v lastniški strukturi bank. Morda kaj več odvetnik? Ja, mi smo primerjali v tej zadevi bolj španski primer, zaradi tega, ker ciprski po našem vedenju sodni postopki v zvezi s tem še niso zaključeni. Tako da glede ustavne pobude smo ponudili rešitve, ki so z ustavnega stališča varstva človekovih pravic seveda primerljive. Ciprski primer, žal, težko komentiram. Glede na to, če se to ustavne, verjetno bo se pojavila neka dodatna potreba po kapitalu, oziroma potreba po dodatnem kapitalu, glede na to, da če zaustavite ta izbris, kdo naj pol zagotovi ta kapital? Poglejte, v primeru v letu 2012, po podatki, s katerim razpolagam, so mnoge banke izposlovale z imetniki obveznic tako imenovane predčasne diskontirane odkupe in s tem ustvarile tako dobičke, kot tudi neposredno ta denarna sredstva vknjižile kot kapital. Torej, so še drugi načini, s katerimi bi lahko prišli do ustreznih rešitev. Ne nazadnje, v času parlamentarne diskusije, ki smo jo seveda sledili pred tem, je bilo poudariti, da je imela konkretno Republika Slovenija v Novi Ljubljanski banki za preko milijardo evrov depozitov in koliko govorimo o stečajnem postopku Nove Ljubljanske banke kot enemu od predpostavk za nujno dokapitalizacijo, v tem primeru bi mogel ta depozit se avtomatično šteti kot posojilo države in skladno z določili zakona o gospodarskih družbah kot kapital, kar pomeni, da tiste denarna sredstva, ki so že v Ljubljanski banki, bi lahko štela tudi kapital in bi bila povsem zadovoljiva za dokapitalizacijo Nove Ljubljanske banke. To so seveda podatki, s katerimi mi razpolagamo in rešitve so. Seveda v okviru kot odvetnik lahko se mi komentiram pravni del in te rešitve so tudi nakazane v ustavni pobudi kot drugi ukrepi v smislu tehtanja posega v človekove pravice interesa javnosti. Najhuje pa je, ker govorimo seveda o prihajajočih ukrepih, s katerimi nihče danes ni seznanjen, to pa samo kot zainteresirana javnost lahko omenimo. Ne? Ja, v tem primeru, kjer smo mi zadeve zastavili, torej teh bančnih obveznic gre za dobrih 200 milijonov evrov. Seveda vezano na vprašanje moramo vedeti, nekaj tega je v tujini, oziroma en dodaten del je v tujini, med tem, ko to je vezano na seveda slovenske imetnike. Ne. Vseh skupaj. Se, na drugi strani je vendarle tudi to del odgovora morda gospodu, da tukaj glede na obseg in siceršne ocene tega, kar bo potrebno v smislu dokapitalizacije nameniti bankam in sanaciji bančnega sistema, to ne predstavlja takšnega zneska, da bi bilo dejansko neobhodno iti v tako radikalne poteze, predvsem še enkrat izpostavljam spričo vseh negativnih posledic, ki jih to za seboj prinese, ne samo na tej ravni samih neposredno imetnikov, torej v drugi fazi seveda tudi vprašanja skladov in pa samega pokojninskega sistema in varstva, ne nazadnje ob tem morda tudi začudenje, da pogosto izražanje in skrb za interese upokojencev v tem primeru zaenkrat z naše strani ni bilo zaslediti, da bi kdorkoli tudi to vprašanje izpostavil, pa se nam zdi vsekakor na mestu, da bi
glede na to, da gre za seveda skupino, ki je tudi sicer dobro zastopana v smislu možnosti odločanja na državni ravni, da je zavedanje o tem, kakšne posledice lahko to na tej ravni ima, potem tudi z vidika zaupanja v te sklade eventuelnih posledičnih umikov, da še enkrat omenim seveda tudi raven mednarodne dimenzije in možnosti in pripravljenosti za investiranje v okolje, v katerem dajemo jasne signale, da smo pripravljeni spreminjati pravila igre mimo obstoječe zakonodaje, mimo prospektov ob izdajah obveznic ali delnic, mimo ustavnih določil, da sigurno to ni okolje, ki bi kakorkoli bilo mamljivo za resne tuje vlagatelje in da so vse to tiste posledice, ki imajo neizmerno večje stroške in posledice, kot pa je eventuelno moč pričakovati, da bi se iz naslova teh sredstev oziroma oduzema ali pa razlastitve imetnikov obveznic pridobilo. Ampak tukaj je meni znano, to ni nek slovenski unikum. Ne? Podlaga za zebanje, tukaj je zvem evropska direktiva, ne? Ki določa vrstni red, kdo plača, če banka zvede v težave. Poglejte, mi se moramo zavedati nekega drugega vprašanja. Dosedanji ZBAN ni omogočal prisilne poravnave banke oziroma bila ta izrecno prepovedana. Tudi po sedanjem zakonu prisilna poravnava banke ni mogoča oziroma zakon ima tako dikcijo, da razen po določilih zakona o bančništvu. Kar pomeni, da imetniki obveznic, ki so vlagali v te obveznice, konkretno na bančnih okencih Nove Ljubljanske banke, so v času vlaganja točno vedeli, da bojo dobili povrneno nominalo in obresti v vsakem primeru razen stečaja Nove Ljubljanske banke. Kar pomeni, da to je princip pravne predvidljivosti. Sedaj pa spreminjamo oziroma smo spremenili zakon, v katerem je pa to izrecno omogočeno. In ravno to je poseg v človekovo pravico, in vsi se zdaj pogovarjamo samo o rešitvi konkretnega primera, ko pridemo v eno samo krizo, medtem ko ustava bi pa mogla biti garantirana vsaj za veljavnost 150 do 200 let. Kar pomeni, da ena kriza ne sme dopuščati posega v človekovo pravico, ker je to dobro za bit slovenske državnosti kot take. In ravno v tem smislu, kot so nas učili odvetnike na pravni fakulteti, je potrebno tehtati posege v ustavno zajamčene pravice in v tem primeru vidimo, da gre za prekomeren poseg. Kar pomeni, da tukaj govorimo o direktivi EU, ki pa vidimo v drugih primerih se je reševala drugače. Ampak takrat, če ni bila evropska direktiva o bančništvu, to je novost, ne? To se zgodi v podsebi. Glejte, ustava se mi zdi, da garantira pravice slovenskih državljanov in bi jih mogla tudi vnaprej. Po drugi strani pa direktiva implementira določene rešitve, vendar ključno je, kako je slovenski zakonodajalec potem razrešil možnost razlastitve. Direktiva samo omogoča način procedure menjave kapitala, ne pa dejanske izvedbe. In na izvedbenem delu vidimo resne probleme. V smislu, da oseba sploh nima možnosti, realne možnosti do neposrednega pravnega sredstva v smislu same odločbe. Ni pa nikjer zapisano, da bi mogel biti bančni sektor oziroma reševanje bančnega sektorja bolj pomembno od vseh ostalih zajamčena pravic, ki so obsegajoče v ustavi. Morda še kakšno vprašanje? Poslanih je bilo približno 1500 pisem, pri čemer so nekateri imetniki večjih obveznic, tako da je blizu 1300 dejansko posamičnih imetnikov različnih obveznic. Brez teh velikih? Ne brez, vključno z njimi, ampak ti so številčno
mislim, da se zvedejo pravne osebe in pa skladi in podobno na manj kot 100 imetnikov. Odvisno, za katere obveznice gre. Ocene kot... Jaz v tem momentu... Ne, da gre škode za 200. To je ocena, ki so jo podali iz naslova preverjanja tega, kakšen tegne biti suma sumarum znesek po tej plati. Strokovni sodelavci združenja iz finančnega področja. Tako da bi vam, kar se tega tiče, lahko dodatna pojasnila posredovali v morda kakšni uri, dveh po zaključku novinarske konference, torej natančnejši izračun. Če zadovolji zaenkrat to vaše vprašanje. Ne, seveda, sej, okrog tega je bilo kar precej govora že, ampak jaz se tukaj ne morem nasloniti na drugega kot na to, kar so ugotovili naši strokovni sodelavci s tem v zvezi. Kot rečeno, smo pa pripravljeni iz tega naslova te podatke oziroma rezultat same analize tudi po tej plati podatne. Zdaj, odvisno, kaj pri tem se spet vzame kot osnovo. Ne. Mi smo izhajali iz same nominalne vrednosti. Ne. In morda je del diskrepance tukaj, ampak kot rečeno, če je želeno, da se po tej plati mogoče doda bolj konkretno natančnejšo analizo, jo bomo seveda pripravili v najkrajšem času, se vendar obstaja, ampak jo bomo posredovali. No, jaz se trenutno ne bi želel komentirati, ker ekspert iz tega področja pač nisem in kot veste, nikdar ne želim površno govoriti o stvareh ali pa kakorkoli dajati informacije, ki ne bi bile kar se da eksaktne. Še kakšno vprašanje? Potem se najlepše zahvaljujem za obisk in se, ukoliko so kakšna morda še dodatna vprašanja, seveda priporočamo. Sicer pa vas bomo kot doslej tudi obveščali o nadaljnih aktivnostih in korakih. Hvala lepa.